Evo, takole. Bo to tudi posnetek bo. Tako da jaz bi vas najprej lepo pozdravila vse. Jaz vas bom zdajle, vam bom izklopila mikrofončke, zato ker imate eni zelo glasna ozadja. Je pa to srečanje tako, v bistvu ni namenjen samo tem, da bom jaz govorila, ampak se lahko vi tudi vklopite noter in vprašate kako svoje vprašanje. Si sam tukaj zdaj mikrofonček v levem spodnjem kotu si ga izklopite, pa pač se vklopite v pogovor, oziroma lahko tudi napišete kaj v chat, pa bom jaz spremljala pač med samim našim današnjim srečanjem ta chat, in če boste imeli kakršnakoli vprašanja, jih bom prebrala pa naslovila. Okay? Torej, danes naslov tega srečanja je kako do več lahkotnosti med prazniki, ker tile prazniki, pač meni se zdi bolj kot da smo lahkotni, pa da nam je všeč, pa da smo veseli, smo bolj, ne vem, vse nas tako, nekam si hitimo, neki, pa da bomo vsa darila kupili, pa da bomo večerjo skuhali, pa da bomo šli obiskat ne vem koga vse, in na koncev to ni več tisto užitek, ki naj bi bil, ampak dejansko meni osebno je bila še do nedavna to ena taka, ne vem, obveznost, nadloga. Tako da bomo danes pogledali, kako pravzaprav si olajšati vse to, da bomo dejansko šli čez praznike tako, kot naj bi bilo, da bomo praznovali, da bomo veseli, da bomo lahkotni, da dejansko vse tisto, kar ni naše, vse, kar zaznavamo, da bomo to pač enostavno ločili od tega, da ne bomo to jemali, kot da je to nekaj našega. Zdaj, na začetku bi vas jaz povabila, bomo naredili eno tako ful dobro vajo, in sicer zdaj, mogoče, da sam razložim za začetek, torej, mislim, tukaj v tej resničnosti velja en pogled, da smo dejansko, pač, da smo mi telo, pa da je v telesu pač nekaj, recimo, eno bitje, ampak dejansko je ravno nasprotno, Torej, mi smo neskončna bitja in telo je v tem neskončnem bitju. Ampak, ker mi tega pač ne vemo, smo se naredili tako čist male, čist skrčene, in če si predstavljate, vsaka zadeva, vsaka misel, vsak občutek, vsaka sodba, vsaka projekcija, vsako pričakovanje, ki prileti v nas, je kot da bi vrgli kamenček v en tak mali naprstnik z vodo in ful vse čutimo, ful vse je intenzivno, vse ful zaznavamo. Če bi pa bili to, kar v resnici smo, to neskončno bitje, tako veliki, kot dejansko smo, bi pa vsaka ta stvar, ki sem jo pravkar omenila, dejansko bila kot en kamenček v ocean, toliko vpliva bi imela na nas. In vas bom zdaj povabila, če ste nekje tako, da lahko se usedete, mislim, da sedite, da lahko zaprete oči, in bomo naredili eno vajo za razširjanje. Pa najprej, tako res se sprostite, globoko dihajte, izdihajte, parkrat pa sprostite vse, kar ste pobrali zdajle tekom tega decembra že, ali pa še odprej, od celega leta. Vzdihnemo res do prstkov na nogah, pa izdihnemo ven do glave, pa še čez vse izdihnemo. Pa vsak v svojem tempu naredimo enih par globokih vdihov in izdihov. Pa vsakim izdihom naj odidejo te napetosti. Vse, kar ste zaznali, pa pravzaprav ni vaše. Čim več izdihajte tega. Evo tako, čim bolj se probite sprostiti. Bolj kot boste sproščeni, več boste prejeli iz tega srečanja, kot nasplošno v življenju boste več prejeli, če boste bolj sproščeni. In zdaj potisnemo vse te energijske zidove, ki smo jih okoli sebe postavili. To so ti zidovi, ki smo jih postavili okrog sebe, z mislijo, da se bomo pred čim zaščitili, da ne bomo kaj spustili do sebe, ampak na ta način ostaja zunaj vse tisto tudi dobro, prijetno, lepo, nežno, negovalno, tisto, kar bi bilo nam velik prispevek. In
spustimo, kar predstavljate si, da te energijske zidove potisnete navzdol. Lahko si predstavljate, da jih z rokami potisnete navzdol, čist do tal. Drugače pa se to že zgolj naredi tako, ko rečemo, da pač znižamo vse bariere, vse prepreke, vse zidove. Potisnemo navzdol. Tako. In zdaj zaznajte to energijo sebe. In če se bojo pa med samo to vajo, če se bojo zidovi spet prizdigovali, pa zgolj potisnete navzdol. Zaznajte zdaj energijo sebe kot bitja. In najprej razširite to energijo 1 meter iz celotnega, ven iz svojega telesa. Prej spredi, zadnji, levo, desno, zgoraj, spodaj. Na vse strani se širimo. In to, ko to rečemo, to se že naredi. Vi kot bitje točno veste, kaj morate narediti. Ni tukaj nekega napora, vključenega, nič ni mentalnega. Zgolj samo to naredimo. Ok, potem se razširite do sten tega prostora, v katerem se danes nahajate. Na vse strani se širite. Potem se razširite čez celo stavbo, v kateri se nahajate. Širimo se navzdol, tudi v zemljo dol, pa gor, v nebo, spredi, zadnji, levo, desno, na vse strani. Potem se razširite čez cel kraj, v katerem se trenutno nahajate. Potem se razširite čez celo Slovenijo oziroma čez tisto državo, v kateri trenutno se nahajate, ali pa otok, ali pa kontinent, kjerkoli pač ste trenutno. Razširimo se na vse strani. Če se kakšne bariere privzdiguje, sam predstavljate si, da jih znižate oziroma si pomagate malo z rokami, jih potisnite navzdol. In potem se razširite še čez celo Evropo, tudi dol v zemljo se ne pozabiti širiti, pa navzgor v nebo, v atmosfero, v stratosfero, na vse strani. Potem se razširite še čez cel svet, čez cel planet. Zaobjamemo cel planet in potem gremo še naprej v vesolje in v vse galaksije. Evo, in zdaj, ko ste tako razširjeni, poglejte, če lahko določite meje svojega bitja. To ste vi kot neskončno bitje. Poglejte, če sploh lahko zaznate meje. Ni, meja ni, ker ste neskončni. To ste vi. Pa tudi poglejte, kje se v tem trenutku nahajate. A ste tukaj, na tem srečanju in pa vse povsod drugod tudi? To ste vi kot neskončno bitje. In to je vaše zavedanje. Takšno neskončno zavedanje imate. Tako, in zdaj, ko boste pripravljeni, lahko odprete oči. In to je ena taka vaja, ki jo lahko dejansko vedno delate, ne? Jaz bi vam priporočala, da to vajo vsako jutro naredite in tudi ni treba, da na tak počasen način delate, kakor smo zdaj pravkar naredili, ampak lahko zgolj vprašate, ok, koliko prostora moram zavzeti, da ta celotna resničnost ne bo imela takšnega vpliva na mene.
Ne? Ker bolj, ko smo razširjeni, manj ima ta drama, travma, vse te misli, občutki, čustva, te intrige, te resničnosti, manj ima vpliva to vse na nas. Ne? In zgolj, ko si boste postavili to vprašanje, takoj se boste razširili. Okay? To dejansko tule, ko smo začeli to vajo, nekateri od vas ste že bili takoj razširjeni, takoj še preden sem jaz začela govoriti, ste se že razširili. Ne? In to je zato, ker vi kot bitje imate tudi neskončno vedenje. Veste, kaj se bo zgodilo že naprej. Ne? Mi drug drugega zaznavamo, mi smo energijska bitja in drug drugega prav na energijskem nivoju zaznavamo, no tudi zaznavamo misli, občutke, čustva, senzacije v telesih drugih ljudi. Ne? In ker nam tega nihče ni nikoli povedal, vse to jemljemo za svoje, vse mislimo, da je naše, a ne? In potem to strdimo v svoji resničnosti, vzamemo vse to, mislimo, da je to naše in pa mislimo, da smo mi celi živčni, da smo mi celi napeti, da smo mi celi depresivni ali pa ne vem karkoli že, da se nam ful nekam mudi, ne? Ampak dejansko se to sploh ni naše. Morate vedeti, da 99,99% vseh vaših misli, občutkov, čustev, senzacij v telesu ne pripada vam, ampak ste kot ena tako velik, ogromen sprejemnik, radijski sprejemnik, ki zaznavate vse, kar se dogaja z ljudmi v okoli vas, pa tudi ljudi, ki so lahko tisoče in tisoče kilometrov stran od vas, lahko so celo na drugi strani planeta. Kot ste videli, zdaj, ko smo se razširili, dejansko se zavedate vsega. Ne? In če ne boste začeli dejansko se spraševati enega vprašanja, ki vam bo pomagal ločiti tisto, kar ni vaše, od tega, kar dejansko je vaše, boste mislili, da je to vse vaše in da se že vam meša. In tisto vprašanje, ki si ga lahko zastavite, zelo še posebej v tem času, ampak ta orodja, o katerih bomo danes govorili, to jih lahko aplicirate vsak dan, ampak jaz sem se odločila za to, da vam da podelim ta orodja z vami v teh prazničnih dneh, zato ker zdaj pa še vse to toliko intenziviran, toliko potenciran, da še posebej vam bo ta orodja prav prišla. Ne? In dejansko vprašanje, ki si ga zastavite, lahko za vsako svojo misel, občutek, čustvo, senzacijo, ki imate v telesu, je, komu to pripada. Okay? In zgolj prvo, ne iščemo odgovorov na to vprašanje. Ko si boste vi zastavili vprašanje, komu to pripada, bo že zgolj to vprašanje povzročilo, da če zadeva ni vaša, da bo šla stran od vas. Ne? In vi boste pa to zaznali na tak način, da torej te misli ali pa tega občutka, čustva, senzacije v telesu ne bo več, ali pa se bo olajšala. Ne? Če se bo olajšala, se še večkrat zaporedoma vprašajte, komu to pripada. In potem sam tako rečete, zavestno pošiljam, tako da je prišel, oziroma lahko rečete, pošiljam pošiljatelju s pripeto zavestjo. Pač naredite tako, kakor je vam najlahkotnejše. In to ne pomeni, da bo kdorkoli dobil karkoli nazaj. Ne? Tisti, od katerega smo to zaznali, pač to že ima. Kvečemu bomo na takšen način omogočili, da bo tudi ono zavestil, da ta zadeva ni njegova in jo bo tudi on lahko opustil. Torej, komu to pripada? Če bi se za vsako svojo misel, občutek, čustvo, senzacijo v telesu 3 dni zaporedoma spraševali, komu to pripada, bi videli, da ste hodeča, govoreča meditacija, da čist nič ni vaše. Da ste sam en velik prostor. Tole, kar ste mogoče zdaj na tej začetni vaji, kar smo naredili, kar ste mogoče zaznali, da ste sam en velik prostor. Ne? Torej, prvo vprašanje, ki si ga zastavite, komu to pripada. Okay? In če se zadeva olajša, pa sam reče, tako je zavestno pošiljam, tako da je prišlo. Če se pa mogoče na to vprašanje zadeva ne bo olajšala, potem pa se vprašate naslednjo stvar lahko. Oziroma, prvo lahko se vprašate, je to moje? In pa opazujte, kje se bo pač ta zadeva, kje bo postalo lahkotno, ne? Ta stvar ali občutek,
čustvo ali neka misel, kje bo sam s to mislijo bodite prisotni, če se bo kaj spremenila. Ne? Torej, ali je to moje, je od koga drugega in če se na ti dve vprašanji oziroma komu to pripada, če se ne bo olajšala zadeva, potem se vprašajte, je to česa drugega. In če se bo na to vprašanje olajšala ta vaša stvar, to, kar zaznavate, to pomeni, da to pripada Zemlji. Torej, mi tukaj na tem planetu živimo, oziroma na Zemlji živimo, kot da je to neka mrtva stvar, hodimo po njej brez, da bi sploh se zavedali, da ta planet, vsaka molekula na tem planetu ima svojo zavest, tudi planet ima svojo zavest in dejansko nam planet Zemlja nas skozi sporoča, da nekaj od nas potrebuje. Ne? In dejansko, če se boste vprašali, ali je to česa drugega, in če boste na to vprašanje zaznali neko olajšanje, glede te svoje senzacije, intenzivnosti v telesu, glede nekega občutka, čustva, ki ga boste imeli, potem to pomeni, da pripada to Zemlji in samo bodite pripravljeni dati to, kar imate Zemlji, to neko energijo, ki jo imate. Jaz si predstavljam, da kar to pač enostavno odteče od mene v Zemljo in na ta način se prvo se znebim te stvari. Druga stvar je pa, da se na ta način prispevamo Zemlji, da se lahko zdravi in da se lahko razbohoti. In ker namreč mi zdaj tukaj živimo tako, da dejansko Zemljo sam izrabljamo, izkoriščamo, si jo lastimo, uničujemo, nikoli pa nič nazaj ne prispevamo in to je tisto, kar lahko prispevamo nazaj, to svojo energijo. Poleg tega pa več, ko se boste smejali, bolj kot boste lahkotni, bolj kot boste radostni, s tem zdravimo Zemljo. Medtem ko jeza, žalost, sovraštvo, v bistvu to je največje onesnaženje na tej Zemlji, s tem najbolj onesnažujemo pač planeta. Torej, to je eno orodje, ki, če je mogoče še za kakšne nejasnosti ali pa karkoli, prosim, dajte se vklopiti noter, oziroma napište v chat, če imate kakršnakoli vprašanja, jaz skozi spremljam ta chat, če bo karkoli, tako da bom naslovila ali vaš komentar ali pa vaše vprašanje. Mislim, zdaj v teh prazničnih dnevih bo lahko tudi se pojavijo razne stvari, lahko je veliko se pojavlja te depresije, potem osamljenosti, tesnobe, potem te, ne vem, kako bi temu rekla, ne vem, ko gremo v te trgovske centre, pa tudi to sama neka, ne vem, naglica, kaj bomo kupili, neka prisila, neki pritiski, dajte se prosim vprašati, komu to pripada in sam zavestno pošljite, od koder je to prišlo. Tudi pač vsi dejansko cela, kako bi temu rekla, družba, dejansko vsi na nek način pritiskajo na nas, zdaj moramo nekaj kupiti, kaj če v našem svetu ne bi bilo dobenih več moram, ampak da bi bilo v našem svetu zgolj izbira. Da bi to, če bi pač želeli nekomu podariti nekaj, da je to naša izbira, pa da bi bilo to neko darilo, ki mogoče je to darilo lahko samo to, da smo z nekom prisotni res, da slišimo, da se pogovarjamo z nekom. Sploh ni treba, da je to neko materialno darilo. In vse posod, kjer je v vašem svetu kakršenkoli moram, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good and bad, potem pa online shorts, boys and men, glede da vas ne slišim, bom predvidevala, da boste pač rekli ja. Torej, kar sem zdaj pravkar povedala, je čistilna izjava Access Consciousnessa, ki se glasi right and wrong, good and bad, potem pa online shorts, boys and beyonds. In s to čistilno izjavo dejansko počistimo vse te omejitve, ki se nahaja večinoma na nezavednem nivoju. In ko vas jaz vprašam, recimo, ste pripravljeni vse vaše moram, ali pa karkoli vas bom danes tekom tega srečanja sprašvala, ste pripravljeni se to razgraditi in uničiti, in če vi rečete ja, potem pač s to čistilno izjavo lahko to pač počistimo. Če boste rekli ne, se pač to ne bo počistilo, tako da brez skrbi, da bi kaj preveč pustila. Ampak namen je tukaj, da dejansko neke stvari, ki se nahajajo na nezavednem, iz katerih delujemo, nekih obveznosti, nekaj, kar je bilo dano na nas, pa smo mi to enostavno pač brez nekega, smo kar sprejeli za svoje. Pa zdaj mislimo, da je to naše, pa sploh ni naše, da dejansko lahko to počistimo in pač pošljamo, od koder je prišlo.
Ja, torej vsa ta orodja, no, o katerih bom danes govorila, izvirajo iz Access Consciousnessa, tako da glede te čistilne izjave, če bo koga več zanimalo o njej, ne, bom tudi pripisala spletno stran, kjer lahko vsi preberete več o tem, o tej čistilni izjavi, to je theclearingstatement.com in tam je pač bolj podrobno razložena ta izjava, ampak da bi delovala ta izjava, ni potrebno, da jo razumete, ampak je zdizajnirana tako, da gre mimo vašega logičnega uma v nezavedni um, tam, kjer se nahajajo se te omejitve tem, oziroma vse te pravzaprav odgovori na omejitve, ki se prikazujejo v vašem življenju, in pač tako lahko ali to počistno. Okay? Pol naslednja stvar je to, ne? Zdaj velike teh pač družinskih srečanj, raznoraznih žurk, pač vse praznovanj in tako naprej, ne. Pa dobro, eno so super, na enih uživamo, na enih se imamo fajn, ne, ker so res, mogoče smo si jih res sami izbrali, na druge pa gremo mogoče z neko, kako bi temu rekla, mislijo, da moramo, ne, da je to naša obveza in da če ne gremo, da nas bo kdo sodil, da nas bojo kritizirali ali pa, ne, mogoče celo vrgli ven iz družine, ne. In pol na teh, recimo, srečanjih, družinskih, ne vem, kosilih, večerih, ne vem, karkoli pač že imate, pol nam pa začnejo, pol se pa začnejo razne sodbe, raznorazni pač neke pričakovanja, neki pogledi, ljudje nam govorijo neke stvari, ki nam pač niso všeč, ali pa nam vsiljuje neke stvari, ki pač nam pač niso naša stvar, ampak je to samo njihov pogled, kaj bi pač morali mi delati in tako naprej. Tako da tukaj je eno drugo čudovito orodje, ki ga lahko uporabite, in sicer je to dopuščanje. Kaj je to dopuščanje? Dopuščanje je to, da je vse sam zanimiv pogled. Torej, ko vam nekdo govori nekaj, karkoli je že to, ali pa nekaj počne, če mi običajno kaj počnemo, je, da se ali strinjamo s tem, kar govori, ali se nekako usklajujemo, lahko se pač začnemo upirati in reagirati. Zdaj pa se, recimo, spomnite se na zadnji primer, ko ste se na neki, recimo zadnjega dogodka, ko ste se nekaj uprli ali pa ste nekaj reagirali na nekaj. Koliko vam je šlo takrat energije? Velike energije gre, ne, če se odzivamo, reagiramo. Če pa boste v dopuščanju, torej da vse sam zanimiv pogled, boste pa kot ena taka skala v toku reke, ki jo nič ne more premakniti, ne. Dejansko bo vse to šlo mimo vas, misli, neki drže do nekih stvari, občutki, dejansko vse bo šlo mimo vas, ne. Recimo, če se strinjamo, pridružujemo, opiramo, reagiramo, nas odnese s tem tokom, ne, v bistvu pač nas odnese, velike energije nam gre, nismo več v svoji energiji, smo čisto sploh se niti ne prepoznamo, ker dejansko ali se, recimo, če se nekaj skregamo, smo pa itak čisto drugi, ne. Tako da, ko boste pa v dopuščanju, pač karkoli že ta oseba govori, karkoli počne, torej bo da vse samo zanimiv pogled, boste pa vi ohranili svojo energijo, ohranili boste sebe, ne, in kako pravzaprav to orodje uporabljati, ne. Dejansko si pri vsakem, recimo, ko pač imate, recimo, da damo primer, da ste pač zdaj v nekem pogovoru, ali pa na nekaj poslušate, pa vam tako prvo si mislite, ko mi ta govori, in si samo tako, namesto tega, da se greste v neko upiranje, reagiranje, si začnite ponavljati v glavi, zanimiv pogled, da ima takšen pogled. Zanimiv pogled, da ima takšen pogled. In vmes vedno malo počakajte. Zanimiv pogled, da ima takšen pogled. Zanimiv pogled, da ima takšen pogled. Ne, in ko si boste to ponavljali, ne, mogoče danes tistim, ki ste prvič se sploh srečujete z Accessom, ne, mogoče so vam bojo orodja čudna,
Ampak dajte jim možnost, ali pa mogoče se vam bo zdela preenostavna, da bi delovala. To se velikokrat zgodi. Ampak dajte jim možnost in dajte poskusiti. In opazujte, kaj se bo dogajalo. Torej, ko boste si to ponavljali, zanimiv pogled, da ima takšen pogled. Zanimiv pogled, da ima takšen pogled, pa vedno malo počakajte vmes, ok? Boste videli, da bo ta oseba, ki to govori, ali bo nehala to govoriti, ali bo naenkrat šla stran, ali pa bo rekla, a tebe to ne zanima, ne? Bi se kaj druga rad pogovarjala, in boste rekli, ja, lahko gremo nekako, mislim, se lahko o čem drugem pogovarjamo, ne? In kaj pravzaprav s tem naredimo, s tem zanimivim pogledom, ko si ponavljamo ta zanimiv pogled, da ima tako zanimiv, oziroma lahko rečete zanimiv pogled, da ima tako zanimiv pogled, ne? Jaz tako sem si mal priredila po svoje, ampak vsak pač v bistvu deluje v obeh primerih. Ali rečete zanimiv pogled, da ima takšen pogled, ali pa zanimiv pogled, da ima takšen zanimiv pogled, ne? V bistvu vi na ta način, torej recimo, ko se strinjate, pridružujete, opirate, reagirate, ne, ko smo že, prej sem rekla, dejansko mi smo energijska bitja, drugega zaznavamo, ne, in v tem primeru, ko se strinjamo, pridružujemo, opiramo, reagiramo, je na naši strani prisotna boj. Torej, in ta oseba na drugi strani je pač tudi energijsko bitje in nas zaznava, ne. In dejansko ta naboj na naši strani je v bistvu hrana za to drugo osebo, ne. In ona zaznava, da se mi strinjamo ali pa reagiramo in ona na ta način se pol odziva, ne. Pač kar se prikazuje v njenem početju ali pa v tem, kar govori. Ko pa smo mi v dopuščanju, torej ko si ponavlja ta zanimiv pogled, da ima takšen pogled, zanimiv pogled, da ima takšen pogled, pa na naši strani ni več nobenega naboja, zato ta oseba na drugi strani pač vidi, da tukaj ni več zanimivo, ne, in zato pa eni grejo res kar stran, eni pa rečejo, ok, pač vidijo, da vas to ne zanima in da pač preusmerijo pogovor na kaj drugega, ne. Tako da dejansko to je eno tako ful dobro orodje in ga lahko uporabljate tudi za sebe v smislu, naprimer, da greste neke sodbe sebe, da sodite sami sebe, recimo v zvezi s tem, kar počnete, ali pa recimo, da ste nekomu nekaj rekli, namesto da greste v sodbo sebe, si sam začnite tako, si sam rečete, ok, zanimiv pogled, da imam takšen pogled, zanimiv pogled, da imam takšen pogled, zanimiv pogled, da imam takšen pogled in si ponavljate to toliko časa, dokler ne boste zneutralizirali tega naboja, tega pogleda. In koliko to recimo izgleda, ne, je tako, da najprej imate recimo neko sodbo, nek pogled, ne, v zvezi s sabo in ko si to ponavljate nekaj časa, bo ta naboj tega pogleda bo izgineval in v enem trenutku boste mogoče boste spet pomislili na ta pogled, ne, in enostavno tega pogleda ali ga ne bo več, ali se boste pa začeli pravzaprav smejati, kako ste lahko sploh imeli takšen pogled, ne. In to orodje, torej zanimiv pogled, da imam takšen pogled, če bi si to ponavljali za vsak svoj pogled, za vsako misel, za vsako čustvo, občutek 1 leto, ne bi imeli nikoli v življenju več nobenega problema, ne. Tako da uporabljite to. Kaj se misli še reči? Ja, mislim, tako, zdaj mogoče danes boste dobili kar dosti orodij, ne, mogoče vam bo zdaj tako, pač še posebej za tiste, ki se zdaj prvič srečujete, s tem vam bo kar mogoče tako, wow, ne, ful, preveč vsega, ne. In vzemite tisto orodje, ki vam zdaj v tem trenutku najbolj tako lahkotno, najbolj zanimivo, ne, in tudi to, mogoče še to eno stvar, no, recimo, da smo še relativno na začetku, ne, tisto, kar je za vas lahkotno, tam, kjer čutite neko lahkotnost, to je vaša resnica, tam, kjer čutite neko težo, neko krčenje, nekaj manj možnosti, to za vas ni res, to je za vas dejansko
to ni za vas res. Ne? In če želite imeti lahkotno življenje, če želite imeti ekspanzivno življenje, sledite tistemu, kar je za vas res, tisto, kar je za vas lahkotno. In to pomeni, recimo, da bo za nekoga, recimo za vas bo nekaj lahkotno, ampak za osebo ob vas pa recimo ta zadeva ne bo lahkotna. Ne? Zato so ta neka prerekanja, kdo ima prav, pa tudi to nima smisla, zato ker vsak od nas ima svojo resnico in vsak bi moral pravzaprav slediti tistemu, kar je za njega res. Ne? In na ta način, če boste se začeli gledati, v bistvu, kaj je za vas lahkotno, oziroma če vam je neka stvar težka, da je kar ne morete narediti, to pomeni, da za vas to ni res. In če boste sledili tej težki energiji, si boste kreirali težke stvari v življenju. In pa, kaj mi delamo običajno? Sledimo, mislim tako, neka stvar se nam zdi ful težka, kar ne moramo narediti, pa kar ne moramo iti, pa končno, pa zaradi teh vseh moram, pa ne vem, da nas ne bo kdo pač sodil, ali pa drugi so rekli, drugi bolj švejo, on mi je rekel, da je bilo to super, pa vsem to izberemo in si potem skreiramo neko težko situacijo, potem pa iz te težke situacije pa iščemo ven pot, oziroma iščemo v tisti težki situaciji neko lahkotnost. Če boste že v osnovi sledili svoji lahkotnosti, temu, kar je za vas lahkotno, si boste tako v generalno, na splošno, si boste začeli kreirati lahkotno življenje. In to mogoče tudi ena mišica, v bistvu, da začnete trenirati, da začnete opazovati, kaj je za vas lahkotno in sledite tej svoji lahkotnosti. Ker če boste sledili temu, se vam bo vse stvari sam sestavljale skupaj in dejansko si boste tako življenje začeli kreirati. In tudi to sem mislila reči, če recimo, če vam kakšna stvar od tega, kar vam jaz tukaj govorim, ne bo lahkotna, pač to ni vaša resnica, ne pač tega vzeti, če so vam pa stvari lahkotne, pa to dejansko pol je za vas res, in pač tudi poskusite to pol upeljavati v svoje življenje, naredite si mogoče kakšne opomnike, mogoče si dajte na telefon kak opomnik, tako da se vam prikaže mogoče parkrat na dan, komu to pripada, da se spomnite, ali pa si mogoče nalepite listek na kak, ne vem, na računalnik ali pa na ogledalo v kopalnici ali pa kjerkoli se veliko zadržujete, tako da se boste spomnili. In bolj, ko boste to uporabljali, bolj vam bo prišlo tako kot v kri, vam bo postal to nek način življenja. In v zvezi s tem, pač to, kar sem zdaj pravkar omenila, to lahko težko. Zdaj vse tule, tudi med temi prazniki, kar se dogaja, pa pač tudi pol naprej, recimo, da boste zdaj v novo leto zakorakali s temi opremljeni s temi novimi orodji, mogoče za koga novimi, za koga starimi, samo da jih bo mogoče spet začel uporabljati. Ko se boste znašli pred neko izbiro, veliko ljudi je pol strah sploh izbrati karkoli, zato ker ne ve, a bo prav ali ne bo prav, oziroma kaj bo rezultat te njihove izbire. In eno orodje, čudovito orodje, s katerim si lahko ful pomagate, dejansko pri tem, da ugotovite, kaj bo ta vaša izbira na dolgi rok skreirala, je to, da si zastavite vprašanje. Rečete, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če izberem to, pa resnica, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če tega ne izberem. In tukaj ne iskati odgovorov, tukaj pri Accessu ne iščemo odgovorov, dejansko Access ima za vas samo vprašanja, ne odgovorov. Odgovore veste vi, oziroma tisto zavedanje imate vi, kaj je za vas prav. In tukaj pri teh dveh vprašanjih, ko si boste vsako od teh vprašanj zastavili, zaznajte energijo zavedanja, ki se bo prikazala na podlagi teh dveh vprašanj in želite slediti tistemu, kar je lahkotnejše. Tam, kjer bo lahkotnejša energija, tam, kjer bo ekspanzivnejša energija, tam, kjer boste začutili več možnosti. In to, zakaj pač je to vprašanje zdizajnirano tako, torej, kakšno bo moje življenje, resnica rečemo zato, da sami sebi ne moramo lagati, to bom še malo kasneje razložila. Torej, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če to izberem,
zakaj damo tukaj noter obdobje 5 let, lahko date tudi 10 let, 15 let, po želji, ne? Ampak mi tako za 1 leto, 2 leti že imamo neke plane, že imamo tako, smo se odločili, kaj bomo, kaj ne bomo, ne? Medtem ko za 5 let naprej pa nimamo splaniran stvari, ne? In lahko na ta način zaznamo, kaj bo ta naša izbira skreirala na dolgi rok, ali bo na nekem nivoju pač razširila naše življenje, ali ga bo skrčila. Ne, to ne pomeni, da boste zdaj vi vedeli, kaj se bo skreiralo na podlagi tega, te vaše izbire, mislim, čist specifičen rezultat, to ne, ampak dejansko boste pač zaznali, ali bo pač nekaj lahkotnega se skreiralo, ali bo pa nekaj težkega, ne. Tako da, in želite seveda slediti tistemu vprašanju, kjer se prikaže ta lahkotnost in dejansko morate vedeti, da včasih bo lahkotnost, da nekaj ne naredite, a grem na to družinsko srečanje. Kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če grem na to družinsko srečanje? Resnica, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če ne grem na to družinsko srečanje, ali pa kamorkoli, greste v mesto na kuhančka, ne vem, karkoli imate v planu, ne, dajte se vprašati, ne, in če bo lahkotnejši, ne iti. Ker se vam lahko skreira kakšna težka zadeva, ne, mislim, jaz tako, mogoče vam dam za en primer, tak pač smešen primer, ne, ampak ko se nisem poslušala, ne, in sem bila, recimo pač jaz v Kamniku stanujem, ne, in sem bila v Ljubljani zmenjena za eno pač neko nego, ne, in pa nekaj mi tako najbolj mi ni bilo za iti, ne, ampak pač sem se vprašala, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če grem na to nego, pa kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če ne grem na to nego. In je bila ful lahkotnejša energija tukaj ne, da ne grem, ne. Ampak, ne, ker sem bila že pač naročena, je bila to neka gratis zadeva, ne, sem vseeno šla, ne, in kaj se je zgodilo? Že pred samim blokom sem se zaletela v sosedov avto, ne, ker je bila tema in sem se vzvratno peljala in buma, ne. Evo, težka situacija, ne, če bi se poslušala in ne bi šla, se pač to ne bi zgodilo. Ne, pa sem imela pač neke stvari za razreševati, pa pač neprijetnosti, ne. Tako da dejansko vi kot bitje, to, kar ste videli na začetku, da ste to neskončno bitje, s tem neskončnim zavedanjem, imate zavedanje, kaj se bo vam skreiralo, če nekaj izberete. Tako da ti dve vprašanji si lahko zastavljate to za dejansko si lahko zastavite to za vsako malo, mislim, za vsako izbiro si lahko to zastavite. Včasih ti udeleženci delavnic malo se smejijo, ko rečem, vprašajte se, ko date čigumi v usta, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če dam ta čigumi v usta in kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če tega čigumija ne dam v usta. Ne, se smejijo, ampak kaj je, lahko nam pač, da vem, lahko se zadušimo, lahko nam plombo vam potegne, karkoli, ne vem, pač to sem se jaz zelo spomnila, ampak lahko se skreira še kaj drugega, ne. Dejansko za vsako stvar se lahko vprašate, ne. In tudi tukaj, recimo, zdaj med prazniki, če vam kakšna stvar težka, če vam je tako kar ne bi šli, ne iti, ne, dajte si to dovoljenje, ne, vse posod, kjer imate, kjer skušate ustrezati drugim ljudem, kjer se jim skušate prilagajati, kjer se jim skušate ugajati s tem, da pač vse ustrežete, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good and bad, potem pa online shorts, boy, sem jaz očitno tega kar velika, ne. In kaj ste naredili tako vitalnega, vrednega in resničnega glede tega, da ugajate drugim ljudem, da se prilegate, ja, in vse, kar je to bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good and bad, potem pa online shorts, boys and beyond. In tudi, mislim, tukaj pač ti prazniki so zelo taki, pač družinski, pa to, ne, se po eni strani si tako mislim, pač družina bi mogla biti neki, ne vem, kjer bi se ljudje drugega spodbujali, pa pri tem pač, da se naprej razvijajo, pa da bi bili v dopuščanju tega, kdor so, ne, ampak resnica je pa, da je pač ta naša pač realnost, da je pač čisto drugačna, torej, da mislim, res tisti, ko imate družine take, da ste taki, ste lahko res srečni, ker večina je pa takih, da se pol kregajo, drugega nekaj obtožujejo, oziroma eni pritiskajo, starši pritiskajo na otroke, otroci siljujejo pač starši in tako naprej, ne. In zato je tudi toliko neke teže prisotne tukaj in ni nam lušteni domov in tako naprej, ne. In
dejansko je družina v tej resničnosti skreirana bolj zato, da nas omejuje, kot pa da nas bi spodbudila. Ne? In torej vse, kar ste naredili tako vitalnega, vrednega in resničnega glede družine, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pok, online, shorts, boys, in vse, kaj ste naredili tako vitalnega, vrednega in resničnega glede tega, da ste dobra mama, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pok, online, shorts, boys, in kaj ste naredili tako vitalnega, vrednega in resničnega glede tega, da ste dober oče, bi bila pripravljena se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pok, online, shorts, boys, in vse, kaj ste naredili tako vitalnega, vrednega in resničnega, da ste dober otrok. Bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pok, online, shorts, boys, in vse posod, kjer imate načrte oziroma neke skrivne načrte, da druge ljudi usrečujete s tem, da iz svojih izbir izločate sebe. Mislim, oziroma samo torej vse načrte, ki jih uporabljate za to, vse načrte, ki jih imate za to, da bi usrečili druge, da si želite usrečiti druge, s tem pa dejansko, in to delate na tak način, da izločite sebe iz svojih izbir, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pok, online, shorts, boys and beyond. Kaj se naredi? Na vse druge gledamo, da bomo jim ustregli, da nas ne bojo sodili, da nas bojo priznali, da nas bojo imeli radi, pa tudi, če ta izbira nam ni po godu, dejansko izločimo sebe. In to je, temu rečemo, izbiranja iz kraljestva vseh drugih. In to pa ljudje pravijo, vedno sem na zadnjem mestu, pa nobeden se na mene ne spomne. Kdaj se pa vi postavite na prvo mesto? Kdaj pa se vi na sebe spomnite? In vse, kar je zdaj vam prišli, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pok, online, shorts, boys and beyond. In dejansko začnite izbirati iz kraljestva nas. Torej, kraljestvo nas pomeni, da izbirate tako, da tudi v svoje izbire vključite sebe, da začnete gledati, kaj za vas deluje, pa tudi za vse preostale. Torej, če tako, ni to, mislim, eni pa mislijo, da je to, recimo, če začnejo na sebe gledati, da je to nekaj sebično, da je to nekaj narobe, oziroma ne, tako, eni tudi mislijo, da če bojo za sebe izbrali, da bojo proti nekomu drugemu izbrali. In to ni res, to smo se naučili od svojih staršev, in vse posod, kjer delujete na takšen način, vse posod, kjer imate te poglede, da če boste za sebe izbrali, da boste izbrali proti nekomu drugemu, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pok, online, shorts, boys and beyond. In kaj če s tem, ko boste začeli za sebe izbirati oziroma delovati iz kraljestva nas in boste izbrali nekaj drugačnega, kaj če boste s tem osvobodili še vse svoje družinske člane, da bodo tudi oni lahko izbrali nekaj drugačnega? Kaj če bi bili vi ta vzor in, kako bi temu rekla, ta lider, ta vodja? In vse, kar vam ne dopušča, da bi to naredili, da bi izbrali za sebe, da bi pogledali, ali to deluje za vas in kakšno bo vaše življenje v roku 5 let, če izberete na nek drugačen način oziroma nekaj, kar bi pa si zdaj mogoče ne upate, in ste na ta način vodja za vse, za vašo družino in hkrati za cel svetek, da lahko tudi drugi nekaj drugačnega izberejo, bi bili pripravljeni se to razgraditi. Vse, kar vam tega ne dopušča, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pok, online, shorts, boys and beyond. Ok, imate mogoče kakšna vprašanja? Lahko se tule samo bom jaz vas dala na, vam bom vklopila mikrofončke. Čakaj samo malo, da vidim, kje je to.
Aha. Evo, glasno. Imate kako vprašanja v zvezi s tem, kar smo do zdaj povedali? Nič. Ok, če imate kaj, se pač vklopite noter oziroma napišite v chat. Pol naslednja stvar je, ne, mi pač veliko stvari pač izbiramo tudi pač ne samo med prazniki, ampak dejansko celo leto vse svoje življenje izbiramo zato, da nas drugi ne bi sodili, da bi se izognili sodbam, da nas drugi ne bi kritizirali, da bi nas pač potrdili, ne. In to je, mislim, da je ena taka zelo velika stvar, no, ko mislim, da kar na vse nas nekako smo podvrženi temu, ne, da se pač ne želimo prejemati sodb, ne. In pač zdaj, recimo, če boste izbrali nekaj drugačnega, se bo lahko zgodilo, ne, da pač, da bo kaj priletela, ne, kaka sodba, ne. In jaz bi vas tukaj rada samo toliko, da veste, ne, da te sodbe nimajo pač nobene veze z vami, ampak da ta oseba, ki sodi, dejansko govori o sebi. Torej, če bo rekla ta oseba, da ste sebični ali pa karkoli drugega, ne, to pomeni, da je sama sebična. Veste, kako je, takole en prst kaže v drugega, 3 prsti pa v nas, ne. Tako da tudi mi, če kogarkoli sodimo, to pomeni, da mi to nekje počnemo ali pa smo nekoč počela, ne. In to morate vedeti, da sodba v bistvu sam pogled, s katerim nekdo opravičuje svojo izbiro. Torej, na primer, da vi, ne vem, boste zdaj pač izbrali nekaj drugačnega, pol pa dobite neko sodbo, ki vam bo nekdo rekel, ja, pač ne vem, zakaj si zdaj to naredila, kakšen si, a ne, mi smo pa vsi, na primer, doma ali pa ne vem kaj, a ne. Dejansko ta oseba opravičuje pač svojo izbiro, ne, da je pač izbrala, da je doma, vi boste šli pa, ne vem, recimo nekam na potovanje, ne. In samo to imejte v mislih. To je sam pogled te osebe, s katero ta oseba opravičuje oziroma skuša opravičiti tisto, kar je sama izbrala, in tudi to sodbo skuša nadzirati, ne. Tako da naj bo vse en zanimiv pogled. In pa, kar sem še mislila reči, tudi to, ko smo na začetku naredili, da smo znižali bariere, to vam bo tudi pomagalo, da vse te stvari, ki so usmerjene v vas, vse misli, vse projekcije, pričakovanja, odločitve, sodbe, ki so usmerjene na vas, ne boste zaznavali toliko trdno, toliko gosto, toliko močno, ampak pač zaznavali boste vedno, ampak boste enostavno, bo šlo mimo zdaj, ne. Lahko naredimo tudi mogoče en tak preizkus. Bom jaz zdajle dala vse, najprej dam vse zidove gor, pa začnite me soditi, koliko bedno govorim, kaka bedna orodja, ne vem, karkoli, začnite me soditi. Pa kako imam to na glavi? Karkoli, lahko tudi kako lepo sodbo. Mislim, sodbe so tudi pozitivne. Ok, zdaj bom pa dala vse bariere dol, zdaj pa vse znižala, vse bariere dol. Zdaj pa isto me sodite. Opazite, kako razliko. Če imam bariere dol, v bistvu je težko nekoga soditi, sploh ne moreš, ne, zato ker gre vse mimo, ne. Tako da jaz vam priporočam, da se ful vadite o tem, da znižujete svoje bariere, ne. To samo tako samo predstavljajte si, da samo z rokami jih dol potisnete, ali pa že zgolj s tem, ko rečete, okej, se bariere svoje znižam, a ne, se že to naredi, ne. In lahko tudi rečete svojemu telesu, naj vam pokaže, kdaj imate bariere gor, in vas bo telo spomnilo, da imate bariere gor, in takrat pa jih samo potisnete navzdol in bo vse tisto, kar drugi usmerjajo vas,
bo šlo mimo vas. Ne. Pa še eno stvar sem se spomnila, v bistvu nisem mislila o tem govoriti, ampak verjetno vam bo tudi kaj prav prišlo, no, zdaj med prazniki, pa tudi na splošno, ne, glede teh barier, ne. Če se recimo kdo na vas jezi, če se kdo na vas krega, ne, v bistvu naredite to, da vse svoje bariere znižite in vlečete energijo skozi to osebo. In to se sam zgolj s tem, ko rečete vleči energijo, se naredi, ne? In sam govorite poden pok, in oziroma lahko tudi cel čistilni izrek govorite, ampak poden pok je krajša oblika tega Accessovega čistilnega izreka in bo to osebo v parih minutah bo ta jeza se razkadila, ne? Sem rekla, čudna orodja so Accessova, ampak delujejo. Tako da, preverjeno, tudi ne samo z moje strani. Pol še, mislim tako, tukaj imamo ful enih zanimivih stvari, ne. Zdaj, lahko boste imeli kako osebo ob sebi, ali pa mogoče jo že imate zdaj, ko je pač nora, mislim, kar naprej nekaj govori, obsesira z določenimi stvarmi, lahko smo to tudi mi, lahko je nam skozi razmišljamo o eni stvari, ali pa kar nam ne da neki miru, ali pa kaj, ne. In imamo tukaj v Accessu, imamo nekaj, čemu rečemo nora fraza. In to, recimo, če imamo neko osebo, ki nam kar naprej neki, recimo, res dobesedno občutek, da je nora, ne, rečemo ji vse nasprotno od tega, kar se prikazuje, in nič ni nasprotno od tega, kar se prikazuje. Vse nasprotno od tega, kar se prikazuje, in nič ni nasprotno od tega, kar se prikazuje. In to rečemo dvakrat in bo ta oseba se znormalizirala. Resno. Zato, ker dejansko s tem, kar sem zdaj pravkar povedala, ima tako te možganske, kako se temu reče, poti, nevrone, malo zamešamo, pa se pa znormalizirajo. Če boste to sami pri sebi poskusili, ne, boste pa tudi videli, če recimo skozi neki stvari tako razmišljate, da se vam zdi, da ste že res čist nori, vse nasprotno tega, kar se pojavlja, nič ni nasprotno tega, kar se pojavlja, vse nasprotno tega, kar se pojavlja, nič ni nasprotno tega, kar se pojavlja. In boste videli, da boste nehali to obsesirati. Okay? Kaj še? Še ena stvar. No, to recimo tudi ti prazniki, ne, to je tudi veliko ljudi se pol zdaj zaradi denarja obremenjuje, ne, pa koliko bom zdaj, ne vem, temu kupil darilo, pa ne vem, pa če ga ne bom, kaj bo pol in bla, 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 ne. Prva stvar, ki jo morate vedeti, je že tako, da v Sloveniji nasplošno je ena taka res vlada, ena taka mentaliteta pomanjkanja, to je res, ne vem, no, kaj naj rečem, jaz sem letos, ko sem prišla iz Kostarike, na Kostariki je bilo vse super, ful dobro, tako pač druga neka kultura, pa to, ne, takoj, ko sem v Slovenijo preletela, sem se začela, koliko me to plačala, koliko bom, ne vem, imam dosti denarja, ali ne vem kaj, dejansko pač ta kolektivna zavest naša je pač ful, pač mentaliteta pomanjkanja. To so tudi rekli pač drugi facilitatorji, tuji facilitatorji, ki so še preden smo mi tukaj v Sloveniji bili pač usposobljeni za to, da vodimo seminarje, so oni prihajali v Slovenijo, ne, in so rekli, takoj, ko smo prišli v slovenski zračni prostor, smo začeli, imamo dosti denarja, ko bom to plačal, ko bom plačal, ne. Dejansko so začeli zaznavati to pač našo miselnost, ne, to kolektivno zavest tukaj v Sloveniji in pač med prazniki to se še bolj potencira, tako da prosim, tisto, kar smo na začetku govorili, če vas vse te misli o denarju, karkoli vas nadleguje, če lahko temu rečem, oziroma karkoli zaznavate, ne, komu to pripada in sam zavestno pošljite, od koder je prišlo. In dejansko morate vedeti, da vse, kar ni lahkotno, vse, kar ni ekspanzivno, vse, kar ni radost, to niste vi. To zaznavate druge stvari, ali so to neke laži, neki pogledi, neke projekcije, nekaj, kar skuša nekdo na vas dati, pa ali skuša pomanjšati, ali pa ne vem, karkoli. Tako da res se sprašujte, komu to pripada. Če bi se za vsako svojo misel o denarju to sprašvali, kaj bi si skreirali? Poskuste, ne? Stane, načne. Pol pa še, kaj sem še mislila reči? Se bom spomnila. Zdaj, naslednja stvar,
je pa seveda telo, ne, med prazniki se veliko je, veliko pije, pa se pa slabo počutimo, pa smo taki celi, kako bi temu rekla, utrujeni, ne, pol po praznikih. Če želite, da temu ne bo tako, ne, začnite pač svoje telo spraševati. Telo začnite spraševati, okay, kaj sploh želi jesti, ne vse pač ono, kar je na krožniku, ni treba vam pojesti, ne, ampak dejansko vprašajte telo. Okay, vaše telo ima svojo zavest, ne, in ve vse, kar se ga tiče. Torej, za vsako stvar ga lahko vprašate, ne, in vzemite tisto, pač, kar bo telo želelo. Ne. Če boste poslušali svoje telo, bodo ti prazniki lahkotni, radostni, in ja, taki kot naj bi bili, ne. Če pa ne boste poslušali telesa, mislim, se vam bo pa telo začelo, kako bi temu rekla, če boste imeli vetrove, če se vam bo spahovalo, to pomeni, da nekaj jeste, kar pač telesu ni kul, ne. In še eno stvar je, ne, tudi pač mi preveč jemo, že tako ali tako, ne, prazniki so pa še sploh, ne, ko je toliko enih dobrot in vsega, ne. Če bi zavestno se prehranjevali, torej, če bi res bili prisotni s tem, s to hrano, ki jo jemo, prvo kot prvo, če boste vprašali svoje telo, kaj si želi jesti, ne, in če boste prisluhnili temu, ne pač iz svojih pogledov, tisto, kaj jaz rad jem, ali pa kaj je zdravo, kaj ne zdravo, ampak telo vprašajte, okay, telo, kaj si ti želiš, telo ima svoj pogled, ne. Če boste vzeli tisto, kar želi telo, bo ta hrana res orgazmičnega okusa, fantastičnega okusa bo. In če boste zavestno jedli, če boste prisotni s to hrano, kar pomeni brez distrakcij, torej tudi če sedite za mizo z nekimi ljudmi, da se z njimi ne pogovarjate, oziroma da ne gledate, ne vem, po telefonu ali pa recimo, da nimate zraven televizije, radija, ne vem, vse živo, razno, ali pa da ne berete zraven, karkoli, ampak res, da se samo vi pa ta hrana, boste videli, da recimo po enih tam 8, 9 grižljajih, oziroma pač odvisno, mogoče bo za vas malo drugače, ne, oziroma za vaše telo, bo ta hrana izgubila okus, ne bo imela več okusa, ne, in takrat ima vaše telo dovolj, takrat jeste pa, oziroma, ja, takrat jeste sam še iz teh pogledov, ja, moramo vse pojesti, da ne bomo stran metal, pa ne vem, pač črnčki v Afriki, pa tako naprej, ne. Tako da, če boste poslušali telo, boste, mislim, bo tako, bo lahkotno, ne, ker mi pa tako, recimo, če preveč jemo, ne, pa dejansko en razlog, da preveč jemo, je tudi to, da dejansko to zavedanje, ki ga imamo, da ga zmanjšamo. In takrat, recimo, ko se preveč najemo, spomnite se recimo, ne vem, se mogoče, da zdaj pač se za vas to več ne dogaja, ampak recimo, če se, ne, spomnite se, takrat, ko ste se nazadnje ful najedli, kaki ste bili? Ste bili zmatreni, ste mogli kar skoraj spati. Ali pa ste celo šli spat pol, ne. In to je dejansko, telo mora takrat iti spat, zato da se čuti povezano z bitjem, ne, drugače pač ne čuti te povezave več. In ja, vse, kar vam ne dopušča, da bi dejansko slišali te vzgibe vašega telesa, oziroma bili prisotni s svojim telesom, bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good and bad, pot and pock, online shorts, boys and beyonds. In še ena stvar je, ne, tudi kar se tiče pitja, če preveč pijemo, torej recimo, če na primer, če vino boste pili, ko bo vino začelo imeti okus po kisu, takrat ima telo dovolj, ne, takrat nehite, ne, ker pač problem pri tem, da preveč pijemo, oziroma da pijemo toliko, da se pač do nezavestja, ne, je pač v tem, da se pol odpremo, da vstopijo v nas entitete, ne.
in pol pač entitete govorijo skozi nas, motijo naše fizično telo, naše življenje, tako da pač ni lušten, ne, tako da pač bodite pametni, ne, oziroma po pameti pite, zato ker pač se vemo, pač poleg tega, da se lahko karkoli druga še pripeti, je pač ena stvar je to, ne, da dejansko stopijo tudi v entitete v naše telo in pol ne vem, se nam dogajajo neke stvari ali pa se nam v glavi neke misli ponavljajo, sploh ne vemo, zakaj to lahko entitete govorijo skozi nas, ne. Ja, kaj je še kaj takega? Imate kako vprašanje? Jaz imam tole za zdaj pripravljen, pa tako smisel, da bo to malo bolj tako interaktivno, da boste kaj vprašali. Lahko naredimo še kak čistilni proces, tako da se spomnim, kaj bi še kaj. Ja, no, to sem se spomnila. Evo, tisto vajo, ko smo delali na začetku, torej za razširjanje, ne. Če bi si želeli da bi bili, če boste to vsako jutro delali, recimo za 30 dni zaporedoma, boste postali ta prostor, ne. Bo to nekako postala vaša, kako bi temu rekli, modus operandi, torej operativno stanje, torej da boste vedno iz tega prostora delovali, ne, in bo za vas dejansko ful vse lahkotnejše in tudi večji prostor, ko smo več možnosti se v našem življenju pojavi, torej več možnosti imamo v svojem življenju, ne, če delujemo iz tega res prostora, to, kar smo, ne. Če bi se pa kdo med vami rad udeležil, v soboto imamo naš celodnevne izmenjave, access barsov pa ostalih telesnih procesov in sem letos, mislim, tako sem naredila pač to malo drugače bomo zdaj naredili in sicer je tako, tudi če niste še bili na nobenih access bars delavnicah ali pa teh delavnicah telesnih procesov, lahko se udeležite teh izmenjav, zato ker bomo zjutraj se boste naučili enega izmed teh telesnih procesov in sicer bo to obnavljanje intenzitete prostora uteleščenja in energiziranje radosti uteleščenja in to je to, kar smo pravkar govorili, pa to, da dejansko imaš radost utelešenja, torej bolj radostni, ko smo dejansko še več radostnih stvari pride v naše življenje. To se boste naučili, ne, in boste lahko tekom dneva pa to izmenjevali pač z drugimi osebami. Tako da tudi, če niste še nikoli bili na kakih takih delavnicah, ste vabljeni, da pridete, dejansko prispevek za cel dan je samo 20 €, tako da je dostopno čisto za vse, ne. Ali si pa lahko izmenjate recimo za barse, ali pa vam kdo naredi energetic facelift, ali pa MTVSS, tako da vabljeni. In boste dejansko s tem telesnim procesom bomo pa ta prostor, to, kar resnično smo dejansko intenzivirali, da bo to še bolj dejansko prisotno v našem življenju. Tako da to spomnim dejansko zelo lepo vabljeni, a ne. Imate pa več podatkov v tem mailu, ko ste ga dobili od spodaj, ko so ti dogodki, pa tako da lahko kliknete tam na povezavo in si pač to ogledate, zakaj se pravzaprav gre, kje bo potekalo, na kakšen način bo potekalo, ker je malo več podatkov noter vsem skupaj. Tako, ja, kaj bi še lahko kaj? Ja, recimo, evo, zdaj sem se spomnila. V bistvu, ja, če tako recimo, če se vam bo zdelo, da ste tako mogoče, da delujete tako, ne vem, jaz temu rečem pač, da smo čudni, da nismo pač mi, a ne, da delujemo na tak način, ko vemo, da smo nekako drugačni, mislim, da naše običajne delovanje, da je nekako drugačno, a ne, se lahko vprašate, okej, kdo sem, ne, ker včasih, ne vem, kar prevzamemo neko delovanje, pa začnemo delovati na način, na katerega deluje nekdo drug, a ne, in pol zadeve ne funkcionirajo, zato ker smo dejansko delujemo iz nekih na neke načine, ki niso naši, ne, in se lahko vprašate, okej, če bi bil jaz, oziroma če bi bila jaz, kaj bi zdaj izbrala? In pol je pa še en niz vprašanj, ki vam bodo dali tudi omogočili, da dejansko začnete delovati iz tega
kar ste vi, če začnete izbirati iz tega, kar ste vi, ne? In to mislim, da med prazniki vam še posebej prav prišla. Ne? Če bi bil jaz, oziroma če bi bila jaz, kdo bi bila, kje bi bila, kako bi bila, zakaj bi bila in kdaj bi bila. In vse, kar vam ne dopušča tega vedeti, zaznati, prejeti, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pa online shorts, boys and girls, oziroma če bi bil jaz, kdo bi bil, kje bi bil, zakaj bi bil, kako bi bil, kdaj bi bil. In vse, kar vam ne dopušča tega vedeti, zaznati, prejeti, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pa online shorts, boys and girls. Torej, na ta vprašanja ne iščemo odgovorov, ampak sam, ko si zastavimo to vprašanje, se na podlagi tega prikaže neka energija, nas postavi vprašanje že samo v nek drug prostor, ne? Tako da na ta način s temi vprašanji se dejansko postavimo v prostor tega, ok, če bi bili mi, kaj bi zdaj izbrali, kje bi bili, kdaj bi bili, zakaj bi bili, kako bi bili. Ne? Tako da, in to morate vedeti, dejansko za vsak, mislim, vedno, ko smo mi, torej, ko delujemo iz tega, kar je res za nas, so vse stvari sestavljajo s popolno lahkoto, vse dejansko lahkotno teče. Ne? Takoj, ko začnemo delovati iz resničnosti drugih ljudi, iz načine, ki niso nam lastni, kar nismo mi, a ne, dejansko postanejo stvari težke, se upočasnijo in pač vse skupaj težje postane. Ne? In še en čistilni proces za na koncu mogoče, kakšna energija, prostor in zavest je lahko vi in vaše telo, da sta energija, prostor in zavest, kar resnično sta. In vse, kar vam tega ne dopušča, da bi se to prikazalo kot vaša resničnost, bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pa online shorts, boys and beyonds. In kakšna energija, prostor in zavest je lahko vi in vaše telo, da ste radost, lahkotnost in veličastnost, kar resnično ste. In vse, kar vam tega ne dopušča, bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pa online shorts, boys and beyonds. Pa še eno za na konc. Zdaj sem se glih ulaufala. Kakšna energija, prostor in zavest ste lahko vi in vaše telo, da ste čudež, da ste tako čarobni in čudežni kot ne, da ste tako čarobni, čudežni in potentni, kar resnično ste. In vse, kar vam tega ne dopušča, da bi to bili, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pa online shorts, boys and beyonds. Torej, kakšna energija, prostor in zavest ste lahko vi in vaše telo, da ste tako čarobni, čudežni in potentni, kot resnično ste. In vse, kar vam tega ne dopušča, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good, bad, potem pa online shorts, boys and beyonds. Tega zadnjega čistilnega procesa si definitivno ne zaganja, zato ker bo vaše življenje preveč lahkotno pol, če boste res tako čarobni, čudežni in potentni, kot resnično ste. Mogoče samo še za tiste, ki se prvič srečujete z accessovimi temi vprašanji in čistilnimi procesi, torej mi ustvarjamo s tem, kar smo, torej energija, prostor in zavest. In zato pa vprašamo, kakšna energija, prostor in zavest sem lahko, da sem, pa pač ustavimo poljubno naprej. In s tem sprašujemo po tej energiji, prostoru in zavesti, kar je potrebno, da se nekaj v našem življenju prikaže. In ko si zaganjamo ta proces, si zaganjamo ga toliko časa, dokler dejansko se v našem življenju ne začne prikazovati ta sprememba, po kateri sprašujemo. Torej, če ni nobenih vprašanj, če ni nič drugega, jaz vam želim ene lepe, čarobne, lahkotne praznike, tale orodja uporabite, vzemite si mogoče enega, dva, kar vam je najbližje in jih poskusite uporabiti, pa boste videli, kaj se bo prikazovalo. Se ve, da so pa to za celo leto, ne samo za med prazniki. In še želim vam pa ful uspešen vstop v leto 2018 in kaj bi bilo potrebno, da bi bilo to leto onkraj vsega, kar ste si kadarkoli predstavljali, tako čarobno, tako uspešno, tako onkraj vaše domišljije, da boste sam presenečeni nad sami sabo. In vse, kar tega ne dopušča, da bi se to prikazali kot vaša resničnost, boste vse to razgradili in uničili. Right, wrong, good, bad, potem pa online shorts, boys and beyonds.
Ok, pol pa en lep večer vam želim še naprej in pa, adijo, srečno.